Poglejte Pribaltku, kakšna zimska jedila. Poglejte. 30 centi z tega, če so začele še roštil. Roštil, kaj mi je lahko. Poglejte Pribaltku. Kakšna zimska jedila. Mete, piha, poglejte. Poglejte, kakšno vreme. Pa to je sam Pribaltku. Sam poglejte. Poglejte zimske jedile. Pri Bautku, sam poglejte. Sam poglejte, kakšna zimska jedila. Sam poglejte. Poglejte velčasja kamina v snežnem metežu. To je samo pri Bautku. Evo, samo snežni metež ga lahko malo ohladi. Kamin pri Bautku. Alfa samcu, eden edin alfa samcu.